Živjo, danes bomo predstavila Boschov sesalnik Unlimited, ki čisti vse od tal pa do stropa. Ko posesate, le sesalnik odprete, filter trikrat zavrtite, s tem potisnete ves prah iz filtra v to posodo spodaj, brez da se ga dotikate, lahko samo odstranite v koš. Ta filter je prav tako pure filter in poskrbi, da je zrak še čistejši, kot je bil prej v prostoru. Potem pa samo sestavite nazaj in sesate naprej. Preprosto. Sesalnik Unlimited ima tudi eno zelo posebno funkcijo in sicer omogoča neskončno delovanje, ker ima dve baterije, ena se polni, medtem ko je druga lahko uporabi, tako zares ne boste imeli več izgovora, da se sesalnik polni. Pa še eno super funkcijo ima, da so baterije kompatibilne z orodji Bosch iz zelene linije. Recimo, če imate doma Bohr mašino, imate več baterij na razpolago. Sesalnik ima tudi dva dodatna nastavka in sicer ta je prav zares nekaj posebnega, kjer je za špranje, ki jih najdemo posod po stanovanju, še posebej pa v avtomobilih, še tiste majhne odprtine, kjer jih nekakor ne morete očistiti, no, s tem nastavkom jih boste zagotovo. Fantastičen je. Poleg tega pa je še nastavek, s katerim lahko čistite zavese, tipkovnice, ima tako mehko krtačo, lahko pa ga pretvorite v klasično krtačo, s katerim čistite sedežne, potem oblazinjene sedeže, avtomobile. Ni da ni. S tem sesalnikom lahko čistite čisto vse, kar si želite. No, zdaj sem jim pa vse posesala, zdaj grem pa lahko domov.